V postnem času je primerno, da prisluhnemo misli Božjega služabnika Antona Sterleta, ki je leta 1965 zapisal: Pravi ekumenski delavci nikdar ne izgubijo iz oči pravovernosti, pač pa cenijo pri drugače verujočem njegovo prepričanje, mu izkazujejo ljubezen, a v dejanjih, ne v lepih besedah, in mu povedo resnico v ljubezni. Sodelavcem Karitas nam je dano med ljudi najrazličnejših verovanj, nazorov in razmišljanj prinašati edinost brez veliko govorjenja, še manj prepričevanja. Povezanost in razumevanje med ljudmi ustvarja naše delovanje samo po sebi. Dobrota, ki jo mnogi darovalci preko nas izkazujejo drugim, odvrača nestrpnost, zavračanje, celo sovražnost in prinaša mir.